Cenjena Mila Kačič je v eni svojih pesmi zastavila tudi vprašanje, vredno globokega in iskrenega razmisleka. Skozi življenja mnogih ljudi greš. Kaj puščaš za sabo? Kaj daš, ko vstopaš v njihova življenja? Kaj vzameš? V zahvalo za vse dragoceno, kar dajeta mestu in nam ljudem, bomo zdaj slavnostno podelili naziva častna meščanka in častni meščan mestne občine Ljubljana. Zato z velikim veseljem in spoštovanjem na oder vabim župana mestne občine Ljubljana, gospoda Zorana Jankoviča in gospo Nado Verbič, predsednico komisije za priznanja mestne občine Ljubljana. Častna meščanka in častni meščan bosta prejela tudi portret, umetniško delo akademskega slikarja Rudija Španzla. In gospe in gospodje, mestna občina Ljubljana podeljuje naziv častna meščanka glavnega mesta Ljubljane za leto 2021 filozofinji, sociologinji, publicistki in intelektualki, doktorici Spomenki Hribar. Neumorna zagovornica človekovih pravic in dostojanstva ter demokracije kot nujno potrebnega okvira za njihovo spoštovanje je v slovenski politični prostor in tudi družbeni prostor zasadila idejo narodne sprave, ki je temeljito spremenila našo zgodovinsko in etično zavest. Predlagatelj za naziv častne meščanke glavnega mesta Ljubljana, Boris A. Novak, je med drugim zapisal. Slovenska družba dolguje koncept sprave, ki je temeljito spremenil našo zgodovinsko in etično zavest, predvsem Spomenki Hribar. Pogumno je zdržala krčevito zanikanje resnice, za katero se je borila, ter osebne diskvalifikacije, ki jim je bila izpostavljena. Ta uporniška, preroška in čista drža, spričo katere se je prijel vzdevek slovenska Antigona, pa je tudi posneje ostala značilna za njeno kritično delovanje in nelahek položaj v ozkosrčni družbi. Spomenka Hribar ni bila le priča, ampak tudi soustvarjalka pomembnih zgodovinskih procesov, ki so oblikovali našo nacionalno bit. Ob koncu prelomnih 80-ih let je bila ena izmed osrednjih osebnosti kroga Nove revije in je imela odločilen vpliv na globinsko spremembo družbene klime v Sloveniji. Kot ena izmed vodilnih aktivistov slovenske pomladi in vplivna poslanka prelomne zadnje skupščine je dejavno sodelovala pri slovenski osamosvojitvi. S pogumno, moralno tenkočutno, a hkrati tudi kritično držo, je vselej stremela k preseganju ideoloških razhajanj z dialogom in svobodo izražanja. Še danes argumentirano in dostojanstveno brani nedotakljivost demokracije, obsoja ozkost duha in kršitve človeške integritete, ter si prizadeva za spoštovanje vseh, tako živih kot mrtvih. Tako se tudi danes pokončno upira vsakršnemu novodobnemu enoumju, tudi če gre za njene dovčerajšnje politične soborce.
Iskrene čestitke. Ojej, kako ne, pa zdaj kaj povem. Hvala lepa, res sem ganjena. Jaz predlagam, da še enkrat zaploskamo. Biti častna meščanka Ljubljane, mesta Hroj, je pa najbrž največ, kar lahko dobim v Sloveniji. Poudarjam mesto heroj, ker, ko je treba, se pa znamo zase postaviti. Potem, ko nevarnost mine, pa mine tudi ta napetost in se ne znamo ceniti, nismo več ponosni nase. Ne spoštujemo svoje ustvarjalnosti, ne spoštujemo svoje zgodovine, se predajemo vrtičkarstvu. Ampak ne Ljubljana. Ljubljana je svetla. Ljubljana je ustvarjalna. Vsaj od takrat, ko jo ekipo župansko vodi Janković. Moram reči, da je... Da je Ljubljana dobila svojo dušo, se je povezala svojo zgodovino in utira pot v prihodnost. Za mene je Ljubljana nekaj svetlega, srčnega. In v resnici je, kako bi rekla, nekako ustvarjalno za vse nas. Neka spodbuda in nekaj dobrotnega. Dobro bi bilo, da bi znali spoštovati ne samo Ljubljano, ampak sami sebe in drug drugega. Trenutno smo neki črni luknji, je rekla gospa Kornhauserja. In je tudi rekla, da se vedno najde pot. In jaz tudi verjam, da se vedno najde pot. Še bomo znali biti močni, ponosni, sami nase. Hvala lepa. Najlepša hvala, spoštovana doktorica Spomenka Hribar, ker ste luč na tej naši poti. Gospe in gospodje, cenjeni gostje, Mestna občina Ljubljana podeljuje naziv častni meščan glavnega mesta Ljubljana za leto 2021, starosti slovenskega odvetništva, doktorju Petru Čeferinu. Legendarni doktor pravnih znanosti, ki ga odlikujejo pogum, izjemna retorična spretnost, poglobljen analitični pristop in dostojanstvena drža, za svojega klienta stori vse, kar more in kar mu dopuščajo predpisi. Za vrednote odvetništva in neodvisnost odvetnikov se zavzema že zavidljivih 54 let. Leta 1993 je skupaj s sinovoma, Rokom in Aleksandrom, ustanovil umetniško in odvetniško, v bistvu je njegovo odvetništvo prava umetnost, torej ustanovil odvetniško družbo, ki je postala ena največjih v Sloveniji in v kateri
odvetniško dejavnost uspešno opravlja še danes. Konec 80-ih let je bil član Sveta za varstvo človekovih pravic in temeljnih svoboščin. Nekaj let kasneje član Državnega sveta Republike Slovenije. Deloval je tudi kot podpredsednik Odvetniške zbornice Slovenije, ki mu je kasneje za življenjsko delo podelila najvišje priznanje, plaketo doktorja Danila Majerona. Od leta 1967 je zastopal več tisoč klientov, ki so se v kazenskem postopku spopadli z državo. Pri tem nikoli ni zagovarjal nikakršnih privilegijev za odvetnike, saj rad poudari, da sta poseben pomen in položaj odvetništva izraz skrbi za varstvo človekovih pravic in svoboščin. Je avtor več strokovnih in znanstvenih monografij z področja odvetništva, v leposlovnih delih pa svojo odvetniško kariero predstavlja tudi na duhovit način in zelo odkrito osebno izpovedjo, s čimer pomembno prispeva k popularizaciji tega zahtevnega poklica. Doktor Peter Čeferin je odločen borec za človekove pravice in demokracijo, z dolgoletnimi izkušnjami in zdravim pogledom na svet. Je pronicljiv in zmeraj zanimiv sogovornik, ki izžareva strast do dela ter neizmerno ljubezen do svoje družine in življenja nasploh. Spoštovane dame, cenjeni gospodje, spoštovani gospod župan. Pred 83 leti sem se rodil v Ljubljani. Odraščal sem v Ljubljani, vse šole sem končal v Ljubljani. Preko 50 let sem hodil vsak dan na različna sodišča v Ljubljani. Moji starši so živeli in umrli v Ljubljani. Zaradi vsega tega sem se od nekdaj čutil kot meščana Ljubljane. Zato sem bil zelo počaščen, ko sem zvedel, da bom dobil to posebno priznanje in dovolite mi, da se najprej zahvalim vsem, ki so pripomogli s temu, da sem dobil ta naziv. Predlagal me je zaslužni profesor ustavnega prava, bivši ustavni sodnik, bivši član Beneške komisije, dr. Ciril Ribičič, ki je med drugim ocenil, da sem, ko sem delal za svet za varstvo človekovih pravic, za svet za Državni svet Republike Slovenije in za druge organe in organizacije, delal tudi za Ljubljano. Rad bi se zahvalil komisiji, ki me je nominirala, rad bi se zahvalil mestnemu svetu, ki je to nominacijo potrdil. Posebno zahvalo pa bi rad izrekel najboljšemu županu najlepšega mesta na svetu, gospodu Zoranu Jankoviću. Hvala lepa. Najlepša hvala tudi vam in iskrene čestitke, spoštovani častni meščan mesta Ljubljana. Gospe in gospodje, cenjeni gostje, vse nagrajence po tej slovesnosti vljudno vabimo k fotografiranju, vas pa seveda na pogostitev. In kot vidite, že pripravljamo oder za to, da bomo
tradicionalno zaključili to našo slovesnost s partizanskim pevskim zborom in znamenito pesmijo, ki jo vsi poznamo, Hej brigade. Ta nas bo zopet spomnila in opomnila, da za nas ni pregrad in ne mej. Srečno, Ljubljana! Slovenskem smo